Danes smo se Trojški vinogradniki zbrali na 15. občnem zboru, kjer smo seveda analizirali opravljeno delo v letu 2016. Kakor vidite, se nas je zbralo lepo število, preko 70 naših članic in članov. Društvo vinogradnikov Sveta Trojica je eno osrednjih, pomembnejših društev v naši občini. Pravzaprav si skoraj da ne znamo predstavljati nobene prireditve brez njihove organizacije ali pa vsaj brez sodelovanja Društva vinogradnikov. Imamo kar nekaj takšnih aktivnosti, od ocenjevanja vin, dan odprte kleti, razglasitve protokolarnih vin, strokovna ekskurzija, potem imamo zelo znano aktivnost Klopotec, postavitev klopoca, martinovanje, ki pa seveda je v Trojici nekaj posebnega. To so bile te osnovne naloge, drugače pa se ukvarjamo z usposabljanjem naših članov in pa z druženjem. V drugem delu seveda smo pa potrdili program dela za leto 2017, kjer so podobne naloge, s tem, da smo še dodali tudi festival vin osrednjih Slovenskih goric in pa tudi še seveda našo 15. obletnico, katero bomo praznovali 15. decembra. Kot posebnost pa lahko rečemo tudi, da smo danes pozdravili prvega vinskega viteza slovenskega reda Marjana Klovaco, ki je v lanskem letu prejel ta naziv. Članom Društva vinogradnikov želim, da bi se še naprej tako prisrčno družili in da bi prirejali tako dobre prireditve, kot jih prirejamo, in seveda pridelovali dobro slovenjegoriško kapljico. Spoštovani vinogradniki, vinogradnice, jaz bi vam v imenu Kmetijske svetovalne službe iz Lenarta iskreno čestitala za vaše delovanje že 15 let. Hkrati bi iskreno čestitala novo izvoljenemu predsedniku, še posebej pa Marjan tebi za ta pridobitveni naslov, ki si ga pridobil, vinski vitez slovenskega reda. Iskrene čestitke. Verjamem in upam, da se bomo v teh 2 kraljevih letih odlično povezovali in sodelovali, kajti verjamem, da je to tisto pravo. Prijateljstvo in sodelovanje, to ostane za zmeraj. Hvala za povabilo in pa lep večer še naprej. Kot predsednik Društva vinogradnikov in ljubiteljev vina Cerkvenjak se vedno rad odzovem povabilu sosednjih društev. Čestitke seveda novo izvoljenemu staremu predsedniku, želim jim veliko uspeha pri nadaljnjem delu in seveda iskrene čestitke tudi ob 15-letnici delovanja društva. Želela bi pohvaliti celotno društvo, kot pa tudi njihovega predsednika za odlično delovanje v preteklem letu. Z njimi smo Cerkvenjačani odlično sodelovali in verjamem, da bo tudi v prihodnje tako. Naše sodelovanje pa smo okrepili še z festivalom vin osrednjih Slovenskih goric, katerega sem skupaj s pomočjo vseh predsednikov društev, vinogradnikov, naših sosednjih občin organizirala tudi jaz. Obenem vas vljudno vabim na že drugi festival vin, ki bo potekal 27. oktobra. Vsem nam pa želim še uspešno sodelovanje. Ob tej priložnosti smo danes podelili eno zahvalno listino našemu podpredsedniku, ki je njeni družini Šalamun iz Gočove, ki so v lanskem letu organizirali postavitev klopoca. Seveda iskrena hvala, da so mi to priznanje danes ne meni, ampak celotni družine izročile za to postavitev klopoca, ki je potekala v preteklem letu pri nas. Kot član nadzornega odbora se bom trudil, da bo društvo seveda šlo spet po svojih tirih naprej, tako kot je šlo do sedaj. Zahvaljujem se seveda tudi vsem našim članicam in članom, ki so prišli na občni dvor, pa tudi tisti, ki niso mogli danes, pa se udeležujejo naših prireditev v naši občini, v našem društvu. Iskrene čestitke vsem, prav vsem članom društva, še posebej pa seveda vodstvo, ki odlično vodi to društvo in odlično organizira prireditve. Vabim seveda naše člane in članice, pa tudi vse občane in pa od drugod ljubitelje vinske kapljice, da se udeležujejo naši prireditve v Sveti Trojici.